V Grlavi so se 5. januarja spomnili padlih ob koncu druge svetovne vojne. Naš gost bo Marko Lenarčič, projektni vodja Društva kreativne mladine Murska Sobota. Pozdravljeni gledalke in gledalci naše televizije, televizije AS v tokratnih dogodkih. 5. januarja je v Grlavi pri Prelogovi domačiji potekala spominska slovesnost Združenja borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Ljutomer v spomin na padle v junaškem boju proti izdajalcu in okupatorju. Na Grlavi je 5. januarja potekala spominska slovesnost ob spominski plošči padlim v drugi svetovni vojni, ki so jo organizirali v Združenju borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Ljutomer. Spominske slovesnosti se je med drugimi udeležila tudi poslanka Državnega zbora Republike Slovenije Sara Žibrat. V mrzlem zimskem jutru 5. januarja 1945 so namreč zaradi izdaje takratno Prelogovo domačijo, v kateri so se zadrževali partizani Nande Kavčič, Juri Drobotinšek, Janez Viher in Jože Turk, obkolili kozaki skupaj z gestapom in partizane pozvali k predaji. Partizani se ne predajo, je bil odgovor partizanov in gospodarja Janka. Vnel se je srdit spopad, med katerim je bila požgana hiša in gospodarsko poslopje. V ognjenih zubljih sta umrla gospodar Janko, gospodinja Emilija ter trije partizani, enega so okupatorji zajeli. Čisto na kratko bom povedal, kaj se je točno dogajalo na današnji dan, 5. januarja 1945. Partizanski kurirji so se 5. januarja 1945 spopadli s kozaki na domačiji Janka Prelog na Grlavi, kjer je bila znana postojanka pri treh mladenkah. Zgodaj zjutraj je domačijo, na kateri so se zadrževali kurirji Juri Dobrotinšek Đuro, Janez Viher Oskar, Nande Magdič Nabor in Jože Turk Alex obkolili okoli 40 kozakov. Ti so s seboj pripeljali Dorča, Babiča, ujetega partizana, ki je postojanko izdal. Partizani so se junaško branili, kozaki pa so z raketami klicali pomoč. Junaški odpor kurirjev je trajal več kot 2 ure, dokler jim ni zmanjkalo streliva. V boj je posegel tudi gospodar Janko Prelog. V boju so tako padli in zgoreli v plamenih partizani Juri Dobrotinšek Đuro, Nande Magdič Nabor, Janez Viher Oskar, medtem, ko so kozaki živega prijeli Jožeta Turka Aleksa, ranjenega gospodarja so vrgli v gorečo hišo, v plamenih pa je umrla tudi njegova bolna žena Emilija Prelog, ki se ni mogla rešiti z goreče hiše. V boju, ki je močno odmeval po Murskem polju in Slovenskih goricah, je padlo tudi okrog 20 kozakov, več pa je bilo ranjenih. Po spopadu so se kozaki prijeli več domačinov in nekaj ljudi iz okoliških vasi. 3 hčerke, ki so se pridružile partizanom in sin Janko Prelog, pa so se z begom rešili. Vsa dejanja prleških herojev nad nemškim okupatorjem bo posebno še dodatno ovekovečil, saj so se večinoma bojevali neenakopravno par partizanov proti celemu nemškemu vodu. Tega, česar so se takrat Slovenci lotili in uspeli, je zgodovinsko neprepisno. Lahko smo samo še ponosni na njih, in hvala jim.
Vsaka vojna je zlo, ki ne izbira med žrtvami. V vojni vihri, v tem trenutku še kako aktualni, ni zmagovalcev, poražencev pa ne glede na število vsaki preveč. Nedeljce vojn je treba zatreti v kali. V luči omenjenega je potrebno vedno znova opozoriti in spomniti na to dejstvo, ne glede na število let, ki je minilo tudi od dogodkov leta 1945 v Grlavi. Društvo kreativne mladine Murska Sobota postaja vse bolj prepoznavno v regiji in širše. Pred kratkim pa so uskladili projekt povezovalnega mostu med Metliko v Beli krajini in Mursko Soboto. Lep pozdrav gledalke in gledalci naše televizije, televizije AS, in tokrat je z nami v studiu Marko Lenarčič z Društva kreativne mladine. Pozdravljen. Lep pozdrav, hvala za povabilo. Marko Lenarčič, Društvo kreativne mladine, pravzaprav koliko časa obstaja? Zdaj samo društvo obstaja že kar nekaj časa, vendar v začetku svojega delovanja ni bilo tako aktivno, ni bilo tako prepoznavno, tako da lahko rečemo, da tam po letu 2015 se je začelo bolj aktivneje delovati v društvo. Po mojem prihodu 2018 smo pa res zagrabili društvo, da smo začeli res, kako bi rekli, izrabljati vse, kar lahko, da ponudimo mladim, da jih ozavestimo, kaj vse jim ponuja lokalno okolje, regionalno, nacionalno in predvsem mednarodno evropsko okolje. Društvo kreativne mladine se zavzema za vključevanje mladih, imate zapisano na svoji spletni strani, in dejansko se mladi vključujejo z vašo pomočjo seveda v razno razne aktivnosti. Sicer pa ima društvo, preden preideva do samega društva, tudi eno svojo hierarhijo. Marko Lenarčič, vi ste projektni vodja pri Društvu kreativne mladine, predsednik je Jožek Špilak, potem pa je še ena izmed projektnih sodelavk Renata Šantovec. Tako je, Renata Števanec. So še tudi ostale, ker dejansko še posodabljamo našo spletno stran. Tako, naš predsednik je Jožek Špilak, ki je začel celotno zgodbo Društva kreativne mladine, ki si je želel, da se mladi vključujejo v lokalno družbo, vendar, kot sem omenil, je tudi to v Prekmurju in Murski Soboti tudi trajalo, tako da trebalo je nekaj let, da se je sploh to društvo uveljavilo, da se je uveljavilo ime, potem je potrebovalo društvo tudi aktivne mlade, ki so to nadgradili in tudi nadaljevali to zgodbo. In tu smo se potem vključili mi leta 2018. To smo bili predvsem nekdani sodelavci, ki smo delali skupaj. Naše poti so se na žalost razšle, saj nekaterim ni bilo podaljšanih pogodb. In zato smo se pač odločili, da bi radi ostali skupaj aktivni, če ravno ne na službenem področju, da bi potem na privat področju oziroma na mladinskem področju, in tako smo potem se povezali bivši sodelavec Blaž in Renata, ki je bila tudi omenjena, in mi smo potem začeli to neko zgodbo, da društvu povrnemo ime, da postane prepoznavno v lokalnem, regionalnem, nacionalnem in predvsem na mednarodnem področju. Ker seveda ni težko, ampak če človek pogleda vaše reference, se zauzemate za toleranco, zagovorništvo, potem, da imajo mladi več možnosti za izobraževanje, več možnosti za zdravo življenje oziroma da se soočijo s svojim zdravim življenjem. Zauzemate se za nediskriminacijo, LGBTQ+, teme, potem aktivno državljanstvo in še bi lahko naštela. Pravzaprav je teh področij zelo, zelo veliko. Mi smo se osredotočili, da je naša glavna tema solidarnost, potem tudi promocija prostovoljstva in vključili smo različne ranljive ciljne skupine, kot jim pravimo danes. To so LGBTQ skupnost, potem tudi brezdomci, sredotočamo se tudi na medgeneracijsko sodelovanje, ker posvečamo pozornost tudi starejši populaciji.
potem romski skupnosti, kjer si želimo, da predvsem mladi Romi izvejo za te različne evropske projekte in se tudi oni vključujejo, saj imajo do teh projektov pravico prav vsi. Potem pa je še ena tema, ki je zelo pomembna, vsaj na javni diskurs, to je vključevanje mladih v socialne in politične tematike, predvsem v politiko. Da mladi živijo aktivno državljanstvo in aktivno participirajo. Kajti tu se je v nekih letih tvorila neke vrste, bi lahko rekli celo letargija. Tako je, mi se zelo tudi zavzemamo, da bi mlade prepričali, če se lahko mogoče zredočeva tudi na politično stran, da bi mlade spodbudili, da gredo volit. To smo tudi naprimer v letošnjem letu, ko je bilo toliko volitev, lahko rečemo, da so mladi bili že siti vseh teh volitev, vendar smo mi še vseeno prek vseh teh socialnih omrežij z zanimivimi videi jih spodbujali, da je prihodnost in vse v njihovih rokah in da skupaj bodo mladi lahko nekaj spremenili in bodo lahko živeli v solidarni družbi, v odprti družbi, če bodo šli na volišča in bodo zbrali tudi prave osebe. Prave osebe in seveda tudi neko prihodnost, ki je vendarle njim namenjena. Tako. Kaj ti prej ali slej bo napočil čas, ko se bo treba odločati in nekako ne gre, da bi se ne odločali. Sicer pa izmenjujete izkušnje tudi z različnimi mladinskimi organizacijami doma in na tujem, pa seveda tudi z evropskimi institucijami. Tako je, največ delamo na področju programu Erasmus Plus Mladi v akciji, kjer se prijavljamo na razpise za mladinske izmenjave. Tam sodelujemo z različnimi projektnimi partnerjami širom Evrope. Tu smo se res posvetili veliko časa tudi poznanstvu, da smo dobro spoznali te partnerje, smo jih spoznali na kakih usposabljanjih tujinah ali na kakšnih skupnih projektih, ki smo jih delali v preteklosti. In le tem smo posvečali pozornost tem, da smo jih dobro spoznali, vemo, kako delajo, da delajo za mlade. In zelo smo se osredotočili na to, da ta partnerstvo gradimo tudi v prihodnje, da ne menjujemo partnerjev vsako leto, ampak da res ostajamo z enimi, kateri dajo ta povdarek na delovanje z mladimi. In to je nam zelo pomembno, ker potem to se tudi vidi, potem, ko izvajamo sam projekt, kakšni mladi pridejo, da pridejo mladi z ranljivih ciljnih skupin, z različnih področji v Evropi in to je nam zelo pomembno. Sicer pa je pohvalno tudi, da ste v sklopu solidarnostnega projekta Join Us, ki je financiran strani programa Evropska solidarnostna enota, obiskali konec leta zavetišče za brezdomne osebe v Murski Soboti. To je ena izmed takih aktivnosti, ki se mi zdi zelo, zelo pomembna, da malce prinesemo tudi realnega življenja med nas in da se ne izogibamo teh skupin, ki morda niso ravno najbolj privilegirane. Tako je. V sklopu programa Evropska solidarnostna enota se nas je zbrala skupina mladi, ki smo pripravili solidarnostni projekt #joinus. Zdaj samo ime smo obdržali iz zelo uspešne mladinske izmenjave, ki se je prav tako isto imenovala in se je prijela v Murski Soboti. Dosti ljudi je to ime poznalo, zato smo nadaljevali naprej tudi s tem projektom, ki še dejansko traja. Vse skupaj bo trajalo 12 mesecev in skozi te 12 mesecev smo pripravili več kot 50 aktivnosti, se pravi več kot 50 delavnic in med tem smo obiskali tudi zavetišče za brezdomne osebe, tudi romska naselja, tudi dome upokojencev in še ostale. Trenutno boste gradili mostove med Prekmurjem in Belo krajino. Mislim, da je to eden izmed najbolj svežih projektov. Tako je, zdaj trenutno začnemo s dvema, to je gradimo mostove med Prekmurjem in Belo krajino, ker smo se povezali mladi iz Metlike in mladi iz Murske Sobote. Ne samo iz Murske Sobote, lahko rečemo iz celotnega Pomurja, ker mladi člani prihajajo iz celotnega območja Pomurja. V Beli krajini smo se pa osredotočili na Metliko, ker od tam poznamo mlade. Namen celotnega projekta je pa prenos dobrih praks iz Bele krajine in Prekmurja, ki sta obe
še vedno veljata za neki pozabljeni regiji. Lahko rečemo, da dan danes mogoče Bela krajina še bolj. In nam je bilo v interesu to, da predvsem pokažemo ostale Sloveniji in tudi mednarodnemu okolju, da tudi v takih odmaknjenih regijah obstajajo zelo dobri primeri dobrih praks. Absolutno. Sicer pa je potem še projekt, ki bo potekal med 4. in 12. februarjem in sicer v Sofiji v Bolgariji. Ideja projekta pa je kakšna? To smo pa dejansko samo projektni partnerji, kjer bomo poslali dva mladinska delavca, oziroma gre tudi ena izmed naših članov, ki se bosta udeležila usposabljanja za mladinske delavce na tematiko, kako vključevati socialno ogrožene mlade. In Društvo kreativne mladine v Murski Soboti ni težko najti. Nekateri se spomnimo, ko je bil ta prostor še seminarna, potem je nekaj časa bil v druge namene. Zdaj vas najdemo, torej poleg blagovnice preko avtobusne postaje v Murski Soboti, ker se mi zdi zelo dobro, kajti tu imate tudi dovolj prostora, da v izložbo tako rekoč postavite vabila ali pa projekte, katerim mlade vabite. Ja, zelo smo veseli teh prostorov, čeprav prej smo bili v zelo majhnih prostorih, zdaj smo naenkrat dobili kar velike prostore, tako da moram reči, da so se naši člani že tudi malo razvadili, nam že malenkost primanjkuje prostorov. Vendar smo zelo ponosni na to, da smo pridobili te prostore. Prostore bomo imeli v uporabi za 5-letno obdobje in zelo ponosni smo na to, kar smo v roki pol leta čisto praktično, čisto sami dosegli, da smo opremili, porisali in da zdaj ti prostori delujejo kot pravi mladinski center. Obiskal vas je tudi že župan mestne občine Murska Sobota in si je prostore, pa seveda vaše delo ogledal in verjamem, da je cenjeno tudi v širši javnosti in to je bil tudi namen najnega današnjega pogovora, da malce predstaviva širši publiki dejavnosti Društva kreativne mladine, ki se zauzema skratka za vsakogar. Vsak je pri vas dobrodošel. Seveda, pri nas je dobrodošel prav vsak in jaz bi mogoče skoristil tudi to priložnost, da povabim mlade, da pridejo k nam, se podružijo ali pa pridejo predvsem, kar se mi najbolj želimo za svojo projektno idejo, jaz smo pa to idejo, dajmo to realizirati. In pri vas bodo našli partnerje, ki jim bodo pomagali realizirati tako, idejo. Tako. Marko Lenarčič, najlepša hvala. Hvala. Spoštovani gledalke in gledalci, to je bilo v tokratnih dogodkih vse. Le še lep pozdrav in prijeten preostanek dneva ali večera.